pa prav lep poletni pozdrav iz Milnice. Veliko ste v tem času povpraševali o poletnih, seveda sončnih kremah. Zopet smo dobili nove kreme iz kolekcije The On Collection. Faktor 15 in faktor 30. Obe sta odlični, letos sem jih tudi sama testirala na morju, super se obneseta, ne puščata bela sledika. Polna sta naravnih rastlinskih olj in zeliščnih ekstraktov in ščitita pred UVA in UVB žarki. Na osnovi cinkovega oksida res odlične in priporočam za katerikoli tip kože. Seveda pa za vse tiste, ki radi ustvarjate, izdelujete lastno kozmetiko, sem za vas pripravila tudi recept, ki ga najdeš na Milnici. Tole je tale kremica sončna in odlično se obnese tudi za poletne dni. Za izdelavo takšne kreme doma nujno potrebuješ cinkov oksid, da je krema res učinkovita, nujno tudi preverjen recept in seveda veliko dobre volje, da ustvariš to odlično kremo.